Torej, spoštovane novinarke in novinarji, še enkrat prav lepo pozdravljeni. Agencija za varnost prometa danes začenja prvo od treh letošnjih akcij za ozaveščanje o pomenu vožnje, ki je prilagojena razmeram in stanju ceste. V govornici in k uvodni besedi vabim direktorja Agencije za varnost prometa, gospod Jože Hribar, izvolite. Spoštovani predstavniki medijev, lepo pozdravljeni. Včeraj smo se razveselili prvega pomladnega dne. Pred nami so meseci, v katerih je neprilagojena hitrost na slovenskih cestah še posebej pereč problem. Danes zato skupaj s policijo začenjamo nacionalno preventivno akcijo Hitrost, ki bo trajala do 27. marca in je evropsko usklajena. Številni dejavniki, ki so povezani z objestno, tvegano in neprilagojeno vožnjo, povečajo nevarnost za nastanek prometne nesreče. Zaradi neprilagojene hitrosti smo lani zabeležili skoraj 3000 prometnih nesreč. Više kot so hitrosti, praviloma težje so posledice prometnih nesreč. Lani je bilo 49 smrtnih žrtev. Agencija za varnost prometa je zato pripravila novo, široko medijsko kampanjo Najhitrejši včasih ne pridejo na cilj, s katero želi javnost opozoriti na pomen prilagojene hitrosti voznim razmeram, varnostne razdalje in zaviralne poti. Zaradi neprilagojene hitrosti največ prometnih nesreč povzročijo mladi v starostnih skupinah med 18 do 24 let in 25 do 34 let. Z delavnicami mlade intenzivno ozaveščamo, naj izključijo glavne dejavnike tveganja za nastanek prometnih nesreč, neprilagojeno hitrost, alkohol in mobilni telefon. Da sem ga jaz. Prva kombinacija teh treh dejavnikov je še posebej usodna. Alkohol vpliva na lažen občutek drznosti, poguma. Lani je kar tretjina alkoholiziranih povzročiteljev nesrečo povzročila zaradi neprilagojene hitrosti. Ob tem dodajam, da je največ prometnih nesreč smrtnim izidom zaradi neprilagojene hitrosti med vikendom. Lani je 20 oseb umrlo v soboto in nedeljo, kar je največ v zadnjem petletnem obdobju. Kar 18 od 49 umrlih zaradi neprilagojene hitrosti je umrlo med 20 uro zvečer in 1 uro zjutraj. Preplet teh dejavnikov za najbolj usodne posledice je več kot očiten. Alkohol, vikend, neprilagojena hitrost in nočne ure. Znova pozivamo, naj si vozniki zagotovijo varen prevoz zabav. Sopotniki pa naj kar nikar ne sedejo k vinjenemu vozniku. 5 km/h več že lahko pomeni razliko med hujšo nesrečo ali lažjimi poškodbami. Največ smrtnih žrtev zaradi neprilagojenih hitrosti so lani povzročili udeleženci iz starostnih skupin 35 do 34 let in 45 do 54 let.
Najpogostejši povzročitelji prometnih nesreč so bili vozniki osebnega avtomobila. Sledijo kolesarji in vozniki enoslednih motornih vozil. Zaskrbljujoče je dejstvo, da se delež kolesarjev povečuje iz 7% na 12% v zadnjem 5-letnem obdobju. Slovensko javnost pozivamo na izumirjeno vožnjo. Vsakdo prispeva k varnim potem za vse udeležence. Omejitve hitrosti so namenjene za našo lastno varnost. Zmerno in odgovorno vozite zato, ker se objestna vožnja lahko konča usodno. Ne zato, da vas ne doleti kazen. Za konec pa v razmislek slovenski javnosti podajam naslednjo misel. Ukrepi in aktivnosti se pogosto sprejemajo ob opiranju na vrednotenje statistike in trendov za določeno časovno obdobje. Pregledali smo podatke, koliko prometnih nesreč so med praktičnim usposabljanjem za vozniški izpit povzročili kandidati v šolah vožnje oziroma učitelji vožnje, ki so zakonsko odgovorni za nastanek nesreče. Podatki vas bodo verjetno osupnili. V 5 letih je bilo le 7 prometnih nesreč povzročenih s strani učiteljev. Posledice pa neverjetnih 5 lažjih telesnih poškodb. V zgolj enem primeru je bil vzrok neprilagojena hitrost. V šolah vožnje se učimo pravil in jih sočasno tudi spoštujemo brez izjeme in brez izgovorov. Vozniškega izpita nihče ne dela z namenom, da bi se poškodoval ali še kaj hujšega. Zato na tem mestu v razmislek ponujam hipotezo, koliko prometnih nesreč bi bilo in s kakšnimi posledicami, če bi vsi udeleženci v prometu ves čas spoštovali cestno-prometne predpise. Hvala lepa in srečno. Hvala lepa, direktorju. Sedaj pa kolega Mateja prosim, da premierno predvaja 3 nove videe, nove kampanje. Agencije za varnost prometa najhitrejši včasih ne pridejo na cilj. Predvajali vam bomo od najdaljšega pa do najkrajšega. Vzela vam bom minutko. Tvoj res počas vozil. Kdo pa tebe pride iskat? Spet bo oči. Spet bo zadnji. Ne pa ne bom zadnji. Zdaj veš, da je moj oči hitrejši od tvojega očija. Ne pa ni hitrejši. Moj oči vedno prehiti tvojega očija. Kukor na primer danes. Čau. Čau. Ni pomembno, kdo je prvi, saj najhitrejši včasih ne pridejo na cilj. Zato upoštevajo omejitve hitrosti ter obvaruj sebe in vse udeležence v prometu. Varno do cilja, opozarja Agencija za varnost. Lep pozdrav tudi v imenu slovenske policije. Kot je bilo že omenjeno, neprilagojena hitrost predstavlja najpogostejši vzrok za prometne nesreče, v katerih se ljudje huje telesno poškodujejo ali umrajo. Zato se seveda slovenska policija aktivno želi vključiti v aktivnosti, ki bodo izboljšale situacijo na tem področju. Z naše strani bi želeli upozoriti še na voznike motornih koles. Samo v lanskem letu jih je umrlo kar 31, od tega skoraj polovico zaradi neprilagojene hitrosti. Zdijo se nam pomembni predvsem ti prvi pomladni meseci. V lanskem letu jih je do konca maja umrlo kar 12, ko govorimo o voznikih motornih koles ali mopedov. In če nekako želimo narediti nek korak naprej v boljši prometni varnosti, razmišljamo v smeri, da jo moramo zadoriti sedaj v teh prvih mesecih. Ne. Akcija Hitrost ni naključno izbrana za pomladni čas. Priča smo da temu, da so zunaj boljše vozne razmere, da nekako vsi dobimo občutek, da so ceste varne, in zato podzavestno vsi začnemo voziti malo hitreje in nekako v bistvu želimo z našimi aktivnostmi vplivati na voznike, da svojo vožno temu prilagodijo. Seveda se vse začne pri preventivi, zato podpiramo aktivnosti agencije in vseh ostalih nevladnih organizacij, ki delujejo na tem področju.
Podpiramo tudi ukrepe lokalnih skupnosti in pa upravljavcev cest, da z drugimi ukrepi pripomorejo k temu, da so hitrosti nižje. Recimo znaki vi vozite dokazano vplivajo na to, da hitrost praviloma vozniki zmanjšajo. Zelo podpiramo aktivnosti upravljavcev cest, ko gre za neke infrastrukturne ukrepe pri voznikih motornih koles, ko na nekih odsekih cest, ki jih motoristi pogosto upravljajo z nekimi drugimi ukrepi, nekako vplivamo na to, da vozijo počasneje. Seveda pa še vedno velja dejstvo, da se vsi skupaj te ukrepi lahko dobro kombinirajo, predvsem ob tem, da mi hkrati izvajamo tudi ustrezen nadzor. Zato se tudi sedaj ob tej akciji nekako pridružujemo temu in napovedujemo, da bomo v tem tednu poostreno nadzirali hitrost. Še posebej pa bi radi izpostavili četrtek, ko bomo ponovno organizirali maraton nadzora hitrosti. Ta maraton ne bo potekal samo v Sloveniji, potekal bo praktično na območju cele Evrope, kjer v bistvu hitrost kot taka najpogostejši vzrok predstavlja, za prometne sreče predstavlja na območju celotne Evrope. Napovedujemo tam okrog 600 lokacij, na katerih bomo delovali. Lokacije bomo predhodno objavili in s tem še enkrat več pokazali, da želimo predvsem preventivno delovati. Ljudje si bodo lahko ogledali, ki nas pričakujejo, mi pa računamo predvsem na njihovo podzavest, da se bodo zavedali, da smo na cesti in temu ustrezno prilagodili nadzor. V bistvu bi na koncu radi samo še enkrat več pozvali udeležence, da se zavedajo, da v bistvu skupaj, vse skupaj pripomoremo k boljši prometni varnosti in da bodo s svojim odgovornim ravnanjem lahko pozitivno vplivali na dobro prometno varnost in če nekako vsi delujemo v tej smeri, potem lahko pričakujemo, da bomo imeli konec leta boljšo prometno varnost, kot smo jim imeli lani. Hvala lepa. Hvala lepa in k zaključni besedi vabim še vodjo sektorja za razvoj in koordinacijo varnosti cestnega prometa z Agencije za varnost prometa, gospa Ana Marija Hen, izvolite. Spoštovani predstavniki medijev. Nova medijska kampanja za varnost prometa, ki smo jo danes premierno videli, cilja na vse udeležence v cestnem prometu. S svojo sporočilnostjo pa nakazuje, da spoštovanje omejitev hitrosti naše življenje ali življenje drugih lahko zaznamuje zavedno. Seveda ne spoštovanje le teh. Ena od ključnih nalog Agencije za varnost prometa je, da strmi k izboljšanju povprečnih hitrosti, kar posledično pomeni manj nesreč in manj hudo telesno poškodovanih v prometnih nesrečah, ki se zgodijo zaradi neprilagojene hitrosti. Neprilagojena hitrost je glavni dejavnik tveganja za voznike in potnike, posebej ključna pa je tudi pri ranljivejših udeležencih, posebej pešcih, kolesarjih in pa voznikih enoslednih motornih vozil. Ob akcijah ozaveščanja in nadzora s strani policije pa je učinkovita tudi vsakoletna podelitev prikazovalnikov hitrosti vi vozite, ki dokazano zmanjšuje hitrost za 20%. Neprilagojena hitrost je najpogostejši vzrok za nastanek smrtnih prometnih nesreč. Delež neprilagojene hitrosti med vsemi smrtnimi prometnimi nesrečami znaša kar 39%, kar je še enkrat več kot pri vseh prometnih nesrečah. Mladi od 18 do 24 let so statistično precej bolj rizični kot starejši vozniki. V letu 2021 pa so največ smrtnih prometnih nesreč povzročili povzročitelji iz starostne skupine med 45. in 54. letu starosti. Povzročitelji iz te starostne skupine so v zadnjih letih v porastu, saj se je delež le-teh povečal iz 15% v letu 2017 na 27% v letu 2021. Največ prometnih nesreč zaradi neprilagojene hitrosti se zgodi na cestah v naselju. Lani jih je bilo preko 1500 oziroma polovica vseh prometnih nesreč. V zadnjem devetletnem obdobju ostaja neprilagojena hitrost ključen vzrok za smrtne prometne nesreče.
Tako je v obdobju v letu 2013 do 2021 zaradi tega vzroka na slovenskih cestah izgubilo življenje kar 7 polnih avtobusov ljudi in, če povem drugače, kar 356 oseb. Še veliko pa jih je ostalo hudo telesno poškodovanih in zaznamovanih za celo življenje, zaradi česar trpijo ne le sami, ampak tudi njihovi bližnji in prijatelji. Zato apel vsem, znižajmo hitrost, umirimo tempo, bodimo odgovorni in bodimo pozorni. Hvala lepa.